sem Marjeta Kavčič, prihajam iz domačije Doživeti Tešnjak. Želimo ponuditi zdravo ekološko hrano, zdravo in naravno okolje, čisto vodo in pravzaprav z našim načinom življenja želimo pokazati gostu, kaj je tisto, kar je potrebno predajati zanamcem, če želimo, da bomo ta planet ohranili zdrav, čist in da bodo lahko uporabljali tudi še naši otroci pa naši zanamci.